Predstavil vam bom vozilo Škoda Karoq, letnik izdelave 2018, 64 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji diferencial, brez poškodb, nikjer ne pušča. Manšete, zadaj na levi strani, zelo dobro ohranjeni. Enako na desni strani, obe manšeti, v zelo dobrem stanju. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez praske, brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2020, 6 mm profila. Prag vozila, na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2018, s 5 mm profila. Zadnji odbijač ima na spodnjem plastičnem delu nekaj manjših poročinskih praskic, nič hujšega. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2021 s 7 mm profila.